predsednik, kako ste zadovoljni s sodelovanjem na letošnjem obrtno-podjetniškem sejmu v Celju? Sem zelo zadovoljen, predvsem zaradi tega, ker pa se predstavljamo tako sekcije, tako kot območne zbornice. Seveda, večje zadovoljstvo mi je pa, da se to srečujemo podjetji, kateri so svoje dejavnosti začeli v garažah, so danes uspešno podjetja, se predstavljajo z dobrimi izdelki, kvalitetnimi izdelki in seveda ta podjetja, moram reči, niso imeli dodatne vire financiranja se strani države, so se sama financirala, zato je še toliko bolj pomembno, da država poskrbi za spodbudno okolje in seveda za ugodne vire financiranja teh podjetij. Moram reči, da to je spodbuda za naprej, seveda mi je pa veliko čas in sem ponosen, da je tudi naš protokolarni del obiskal predsednik vlade, minister za gospodarstvo, ostali poslanci, vodje poslanskih skupin, pogovarjali smo se, kaj je treba narediti v prid malemu gospodarstvu. Jaz upam, da bodo to upoštevali, kar smo se pogovarjali in seveda, da bomo lahko rekli, da imamo drugo leto boljše gospodarske uspehe in da bo še več razstavljavcev na tem mednarodnem obrtnem sejmu v Celju. Ena kartica skupne ugodnosti. Nam lahko pojasnite, zakaj gre? Ja, glede na to, vi veste, da smo zdaj v prostovoljnem članstvu, da iščemo tudi dodatno, da lahko ponudimo našim članom, to je tudi naša članska kartica, kartica Mozaik podjetnih, katera pomeni, če že imajo podjetniki pri raznih dobaviteljih, seveda pri zavarovalnicah, agencijah, že popuste, s to kartico dobijo dodatne popuste. Tako želimo nekako s tem nadoknati tiste članarino, katero plačuje Obrtno-podjetniško zbornico Slovenije in lahko rečem, da imamo v tej kartnici že preko 100 naših partnerjev, tako da, če naši člani izkoriščajo to kartico, lahko kar nekajkrat dobijo poverjeno tisto, kukaj je članarina Obrtne zbornice. V čem so prednosti članov Obrtno-podjetniške zbornice pred tistimi, ki niso člani? Ja, predvsem so prednosti članov. Ne bom rekel zaradi kartice, ampak zaradi tistega, kar počne Obrtno-podjetniška zbornica, se pravi zastopa, izobražuje in svetuje. Vi veste, da v teh časih ljudje, obrtniki, potrebujemo veliko svetovanja in to naši svetovalci zelo dobro znajo in tudi svetujejo, izobražujemo podjetnike, tudi na področju tega davčnih blagajn se zdaj izobražuje in na vseh drugih področjih. Predvsem pa se mi zdi izredno pomembno, da zastopamo podjetnike, obrtnike napram državi. Če ne bi bilo Obrtno-podjetniške zbornice, verjemite mi, da bi zakoni, kateri sedaj veljajo v Republiki Sloveniji, bili mnogo slabši. Še mora biti, kakšne akcije so pred vami do novega leta? Ja, akcije do novega leta so seveda nižji prispevki, nižji davki, to vse skozi upozarjamo. Največja akcija je pa, da uredimo regresne zahteve, kateri je najbolj nevaren za delovanje obrtnikov in podjetnikov. To pomeni, če že najmanjša nesreča se dogodi vašemu zaposlenemu ali samo delodajalcu in da je zazna inšpektor, da je po krivdi, se pravi podjetja, podjetnika, potem lahko zdravstvena zavarovalnica zahteva povrnitev vseh stroškov zdravljenja, vključno za operacijo in še to je tisto najbolj nevarno, kar pa je pomembno, da izpostavim, da ni zavarovalnica, da bi ta del zavarovala. Zato se pogovarjamo z ministrstvom za delo, nekako za limit tega in seveda tudi želimo, sedaj se bomo pogovorili z Zavodom za zdravstveno zavarovanje, da postavimo to na neke normalne temelje, tako kot je bilo pred spremembo tega zakona v tistem delu, ko je bilo v tistem členu, ko je bila zaznata za veliko malomarnost, potem se pa to spremenili za malomarnost in to zaradi tega zdaj to nastaja. Postani mojster. V okviru Obrtno-podjetniške zbornice Slovenije so pomembni tudi mojstrski izpiti. Kaj človek pridobi z mojstrskim izpitom? Ja, človek pridobi z mojstrskim izpitom dodatno znanje, da je res mojster tistega svojega poklica, tist, kar upravlja in to
dajajo naši, izobražujejo in seveda tudi izdajajo mojsterske izpite. Moram reči, da sem mal razočaran, glede na oblastjo. Za deregulacijo poklicov tudi ni več potrebno v gotove dejavnosti vstop, da si mojster. Seveda mojster pomeni to, da si dejansko mojster svoje dejavnosti, predvsem bi pa mojstri morali biti tisti, ki je za varnost in zdravje ljudi. To pa je treba poudariti, da ni vseeno, kako gradiš hiše, kakšno hrano jemo in to je bilo ravno tisto za regulacijo teh poklicev, da smo ljudem to zagotavljali. Zato se mi zdi izredno pomembno, da spoznam, da postavimo mojsterstvo zopet na tisto mesto, katero je malo, že imelo. Še nekaj bi rad izpostavil. Mojster pomeni v državah, kateri imajo urejeno gospodarstvo, res poseben status in posebno spoštovanje, zato želim, da je mojsterstvo tudi izpostavljeno na tako mesto v Republiki Slovenije. V okviru Obrtno-podjetniške zbornice si je mogoče pridobiti kar 52 mojsterskih nazivov. Ja, gledaj, glede na to, da imamo 60 branž, se pravi čist v vseh poklicih, lahko pridobijo, se pravi tisti, ki želijo naziv mojstra. In jaz tudi vabim, da pridejo, da se udeležujejo, ker mojster tudi na vse zadnje ima druge privilegije napram, se pravi svojih kupcov, kupci mu bolje zaupajo, jim zna svetovati, jim zna obrazložiti, iz česa je kak izdelek narejen. Zato mislim, da je mojsterstvo res potrebno in upam, da bo tudi država razumela, da bomo tudi v tem delu spremenili zakon.